bodo zvenele na velikem božičnem koncertu, na katerega vas vabi Nova Filharmonija. Pridite na božični večer 25. v Cankarjevem domu. Ob 8. se začne koncert in ne odidite takoj po koncertu domov, namreč po koncertu vas povabim na ples. Zdravici z Big Bandom. Nova, da nas zdravimo. Na srečen božič, na lepe mirne praznike in na najlepše novo leto. Bodite z nami.